Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci slovenjebistriške kabelske televizije v prvih dneh novembra ali listopada, ki kljub opodanskim sončnim žarkom v jutranjih in večernih urah daje slutiti, da se jesen zares poslavlja. Ne poslavljajo pa se spomini na tiste, ki jih ni več med nami, še zlasti pa smo jih obujali ob 1. novembru, ko smo prižigali sveče na njihova zadnja počivališča. Spomin ostaja, življenje pa vsak dan narekuje nove dogodke in dokazuje, da človekova ustvarjalnost ne bo zamrla. Spoštovani, informativna oddaja, ki jo lahko spremljate tedensko, tudi tokrat prinaša nekaj dobrih sporočil, zato vabimo, da si jo ogledate. V Slovenjebistriški knjižnici ponovno deluje knjigomat. Ob dnevu spomina na mrtve v Slovenjebistriški občini številne žalne svečanosti. Turistično društvo Viničar Zgornje Polskave priredilo Noč čarovnic. 1. november je dan, ko se poklonimo spominu tistim, ki jih ni več med nami. Občinska zveza upokojencev občine Slovenska Bistrica in Društvo upokojencev Slovenska Bistrica predstavila ustvarjalnost v tretjem življenjskem obdobju. Policisti beležijo vse več vlomov v stanovanske hiše. V rubriki Lokalne novice si boste lahko ogledali nekaj dogodkov žalnih svečanosti ob dnevu spomina na mrtve in druge zanimive novice. V četrtek 29. oktobra so v knjižnici Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica pripravili krajšo slovesnost o ponovnem odprtju knjigomata. Slovesnosti so se udeležili gostje, zaposleni knjižnice in predstavniki lokalnih medijev. Knjigomat sta namenu predala direktorica knjižnice Patricija Breznikar in župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar. Knjigomat je sedaj ponovno na voljo uporabnikom za vračanje gradiva 24 ur na dan, vse dni v tednu. Naložba je stala slabih 27 tisoč evrov. 7 500 evrov je prispevalo Ministrstvo za kulturo, ostali denar pa bo zagotovila občina Slovenska Bistrica. Pred kostnico na pokopališču v Slovenski Bistrici je v petek 30. oktobra potekala osrednja žalna slovesnost ob dnevu spomina na mrtve v občini Slovenska Bistrica. Govornica na prireditvi je bila ministrica za okolje in prostor Irena Majcen. Ob prazniku spomina na mrtve se srečujemo ob spominskih obeležjih svojcev, rojakov in neznanih pokojnih. Vojne prinesejo veliko hudega. Veliko hudega za tiste, ki jo preživijo. V vojni pa se zaključi tudi mnogo življenj. Danes se poklanjamo žrtvam, ki so izgubila življenje po vojni. V času, ko je na mnoge posijalo sonce svobode in se je začelo veliko upanje na boljše življenje. Potem pa so se za mnoge preštevilne zgodile nedoumljive tragedije. Brez milosti, brez postopkov in na skrivnosten način so jim bila odvzeta življenja. Mnoge žrtve povojnih pobojev so ostale anonimne. Do danes nismo prepoznali njihove identitete in žal bo verjetno tako tudi ostalo. Smo pa v Slovenski Bistrici uredili izkop in dostojen pokop žrtvam povojnih pobojev že pred mnogimi leti. In vsako leto se jim poklonimo in jim izrazimo spoštovanje. Naj zaključim s pesnitvijo Toneta Pavčka Ne bojte se življenja. Ne verjemite njim, ki vam pravijo, ta svet je grozen, grob, grd. Ni res. Res je, da je lahko še hujši. Toda za vas je to vaš edini svet, edini, ki v njem živite, da se v njem udomite in ga v dobrem naravnate po svoji podobi. Ne verjemite tudi njim, ki vam pravijo, življenje je trdo, trpko in težko. Ni res? Res je, da je lahko še hujše.
Toda za vas je to življenje edino, enkratno in neponovljivo. Vaše je, da iz njega naredite vse, kar je v dobrem mogoče. Ne verjemite komorkoli in karkoli. Verjemite pa, če morete, moji zgodbi. Nekoč, pred leti, ko me je strela z jasnega zadelo hudo, mi je star mož, živ modrec, dejal. In nikar se odslej ne boj življenja. Tako zdaj jaz govorim po njem podobne besede za vas. Ne bojte se življenja. Naj pljuska v vas za vso silo in v vse žile, naj vas nese ali zanese. Le ne pustite, da vas spodnese. In imejte ga radi, da bo tudi ono življenje imelo rado vas. V kulturnem programu, ki ga je pripravil Zavod za kulturo Slovenska Bistrica, so nastopili recitatorka Jana Jeglič in člani mešanega pevskega zbora Štefana Rumiha Črešnjevec. Ministrica je v imenu Republike Slovenije položila venca pri rovih na Zgornji Bistrici in h kostnici na pokopališču v Slovenski Bistrici, kjer je venca položil tudi župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar z delegacijo. Delegacija je predtem venec položila k spomeniku na Trgu svobode v Slovenski Bistrici. Prav tako v petek, 30. oktobra, je bila spominska slovesnost ob spomeniku padlim v Visolah nad Slovensko Bistrico, ki jo je organizirala krajevna organizacija Zveze združenj borcev Narodno-osvobodilnega boja Zgornja Bistrica ob sodelovanju s krajani Visol. Ob spomeniku NOB so položili cvetje, prižgali svečke in se spomnili vseh, ki so dali življenja v Narodno-osvobodilni in osamosvojitveni vojni za Slovenijo. Osrednji govorec na spominski slovesnosti je bil Borut Kruder, predsednik krajevne organizacije Zveze združenj borcev NOB. V naši krajevni organizaciji Združenja borcev za vrednoto NOB si že nekaj let prizadevamo, da bi to spominsko obeležje vzeli krajani in svojci ljudi, katerih imena so vklesana na tem spomeniku za svoje. Današnjim generacijam se ne zdi verjetno, da je nekoč tudi v teh krajih bila vojna, ki je tudi tu pobrala svoj krvavi davek. Mnogim se zdi, da je to stvar neke oddaljene preteklosti, ki za nas ni pomembna in se nas skoraj da ne dotika več, pa nas ta vitek k svetlobi uperjen obelisk opomni, da je bilo za svobodo potrebno umirati in nam ni bila podarjena. Ne smemo pozabiti, da so borke in borci v tistih težkih vojnih časih premogli pogum in sledili svojemu občutku za prav in vsem nam izborili temeljne vrednote, kot so svoboda, dostojanstvo in človekove pravice, ki so se nam še do nedavno zdele samoumevne. Vedno bolj se moramo zavedati, da sta vladavina prava in demokracije le formalna okvirja, ki mu pravo vsebino dajemo mi kot posamezniki in kot družba.
Kulturni program so prispevali mladi iz naselja Visol. Za rjuho noči je odjetih 100 mož, gozdovi molče. Bel mesec po nebu gre in nam sveti v obraz. Tovariš izpe, globoko v dolini počiva vas in kadar veter po hosti zaveje, nam sanje v srce seje. Tovariš na desni se sladko smehlja, po srebrni mesečni cesti hodi k nevesti. Tovariš na levi je planil iz sna, bil je doma in spet se pogreznil noč. Nad nami svetli zvest obroč gori, gori, kakor v upanju naša kri. Streha, košatih bukev zeleni lok, v sanjah nas božajo prsti, mater in ljubic, žena in otrok. Po visolskih gričih pa se je razlegel glas harmonike, njen napev pa bo ostal večno živ. V soboto 31. oktobra se je dvorec na Zgornji Polskavi prelevil v domovanje čarovnic in njihovih čarovniških rekvizitov. Prireditev ob noči čarovnic je bila namenjena otrokom, ki so se na ta dan prelevili v različne preoblike, izrezovali buče, pekli kostanje, se sladkali s palačinkami in domačim sokom, izdelovali klobuke, metle, iskali skriti zaklad in se poslikali po obrazu. V večernih urah pa na grmadi sežgali čarovnico. Nato so se ob potoku sprehodili do pokopališča, kjer so prižgali svečke na zapuščenih grobovih. Noč čarovnic izhaja iz keltskih in rimskih časov, ko so naši predniki verjeli, da se na večer pred dnevom mrtvih prebudijo duhovi pokojnih. Dobrim so prižigali sveče v bučah, da bi našli pot nazaj do svojih bivališč, podobne pa preganjali s strašljivimi preoblekami. Prireditev je organiziralo turistično društvo Viničar Zgornja Polskava. Pokopališče Slovenska Bistrica pred dnevom mrtvih. Ljudje urejajo grobove, nosijo rože, prižigajo svečke, kot simbol večne luči, ki razsvetljuje pokojne, da ne bi tavali v temi. Sorodniki, prijatelji in znanci se srečujejo ob poslednjih domovanjih svojih najdražjih. Obujajo spomin nanje in skrbijo za to, da so poslednji domovi urejeni tudi vse leto, ne samo na dan, ki je namenjen njihovemu spominu. Občinska zveza društev upokojencev občine Slovenska Bistrica in društvo upokojencev Slovenska Bistrica sta v torek 3. novembra vabila na veliko razstavo z naslovom Ustvarjalnost v tretjem življenjskem obdobju, ki je bila v Bistriškem gradu. Člani društev upokojencev so na ogled postavili slike, fotografije, ročna dela in druge unikate, vse to pa so stvaritve ljudi v tako imenovanem tretjem življenjskem obdobju, ki smo mu včasih rekli starost. Da je lahko tudi ta lepa in ustvarjalna, polna novih idej, ki se prepletajo spomini, pa prav gotovo potrjuje pričujoča razstava. Zato čestitke vsem, ki tudi današnjim mlajšim rodovom dokazujejo, da za začetek nečesa novega nikoli ni prepozno. Zgodovinsko društvo dr. Jožeta Korobca Slovenska Bistrica je v sredo 4. novembra v čitalnici knjižnice Josipa Vošnjaka v Slovenski Bistrici izvedlo predavanje zgodovinarja Aleša Maverja z naslovom Mala Rusija ali Največja evropska država. Docent dr. Maver z Filozofske fakultete v Mariboru se na predavanju ni toliko ukvarjal s trenutno vojno na vzhodu Ukrajine, ampak je osvetljil zapleten nastanek današnje ukrajinske državne tvorbe, ki je prava zgodovinska lepljenka. Prav v raznoliki in velikokrat krvavi preteklosti se skriva tudi večina korenin sedanje krize. Predavatelj je posebno pozornost posvetil še vprašanju ukrajinskega jezika in ukrajinskega naroda.
Ma kje je najbližji bencinski servis ali bankomat? Dobra restauracija. Kakšen je delovni čas trgovin? Na pametni telefon ali tablico si z Google Playa naložite aplikacijo PIRS. In brezplačno boste izvedeli vse, kar vas zanima. PIRS. Brezplačno na Google Playu. Živjo, kam hitiš? Si za kavo? Mudi se mi, imam še kup opravkov. Najprej moram na bankomat, frizerjo, cvetličarno in rezervirati restauracijo za večerjo. Ustavi se, ti bom jaz pomagal. Ja, kaj pa imaš to? Na svoj pametni telefon sem naložil PIRS Android, najbližji bankomat imaš tam za vogalom, zraven je cvetličarna, frizer je v bližini, lahko takoj pokličeš, evo pa še številko od restaurancije imaš tule. Odprem se ob 17. Pa tudi navigacijo lahko uporabiš. Super! A to vse si takoj našel s PIRS za Android? Koliko pa to stane? Brezplačno je. Obišči Google Play in si prenesi aplikacijo. PIRS za Android. Najhitrejše lokalno iskanje v Sloveniji. Policisti Slovenije Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo zabeleženih 11 kaznivih dejanj, od tega 5 tatvin, 2 poškodovanji tuje stvari, 1 goljofija in 3 druga kazniva dejanja. Slovenska Bistrica. Nekdo je vlomil skladišče podjetja in odnesel več predmetov, škode je za 300 evrov. Lomljeno je bilo tudi v stanovansko hišo, vendar storilec ni nič odnesel, zaradi vloma pa je nastalo za 200 evrov škode. Neznani storilci so v Mariboru ukradli osebni avtomobil in se z njim pripeljali v Slovensko Bistrico, kjer so jih zasačili policisti. Zgornja Bistrica. Tudi tukaj je nekdo vlomil stanovansko hišo, vendar ni nič odnesel. Svojim dejanjem pa je lastniko povzročil za 300 evrov škode. Spodnja Polskava. Neznani storilec je namerno poškodoval vhodna vrata več stanovanske zgradbe in lastnika oškodoval za 150 evrov. Z dvorišča stanovanske hiše pa je nekdo odpeljal osebni avtomobil, poškodovanega pa po končani vožnji parkiral v obcestni jarek. Škoda je za 500 evrov. Priloge. Nekdo je iz novogradnje ukradel več stenskih luči in lastnika oškodoval najmanj za 1200 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti zabeležili 14 prometnih nesreč, odvzeli 4 vozniška dovoljenja. Zaradi cestnoprometnih predpisov pa podali 3 obdolžilne predloge in izdali 14 plačilnih nalogov. Zaradi kršitev javnega reda in miru so posredovali 3-krat, obravnavali pa so še 2 manjša požara in 1 samomor. Spoštovani, informativni del programa se je iztekel. V soboto in nedeljo pa vas po oddaji vabimo, da si ogledate še eno od oddaj veznega člena, kjer je doktorica Jožica Lešnik-Hren, direktorica Slovenije Bistriškega zdravstvenega doma, gostila Marjana Štimca, športnika, športnega delavca in direktorja Zavoda za šport. Do naslednjega tedna pa naj vam bo sreča naklonjena.